iz Kitajske, kjer se je življenje v provinci Hubei postopno vrača v normalno stanje. A ne pozabimo, to je mogoče zaradi odločnih ukrepov, predvsem pa zaradi odgovornega ravnanja prebivalcev. Kar zadeva Slovenijo, bi začel z dejstvom, da je vlada Republike Slovenije v celoti prevzela odgovornost za obvladovanje krize. Krize, ki jo je virus oziroma epidemija povzročila. Vsa ministrstva obvladujejo razmere. Zato ni več potrebe za delovanje kriznega štaba na način, kot se je to v tem prehodnem obdobju na nek način skušalo obvladati čim prej in čim bolj učinkovito. Zato se vlada zahvaljuje vsem, ki so oziroma ste sodelovali pri delovanju kriznega štaba, ekipa, ki je tehnično in vsebinsko podprla delovanje štaba, se bo v celoti integrirala v Republiško upravo za zaščito in reševanje oziroma v Republiški štab civilne zaščite in se tam vključila v svojim delom. Ekipa dr. Beovičeve, ki je pripravljala strokovna stališča za zdravstveno stroko in jih poenotila, pa se bo v celoti integrirala v Ministrstvo za zdravje. Sam, ki sem bil govorec tega štaba, pa s tem trenutkom, oziroma sem od včeraj zvečer, govorec vlade, zdaj bom prebral uraden naziv, govorec vlade za obvladovanje in zajezitev krize, ki jo povzročata virus in epidemija COVID-19. Skratka, kriznega štaba nimamo več, ga ne potrebujemo, vlada v celoti nadzira dogajanje, ima vajeti v svojih rokah, zato tečemo po ustaljenih tirnicah. Vlada se je popolnoma utirila. Vlada pa je seveda včeraj sprejela tudi zelo pomembne nove odločitve za soočanje z virusom in z boleznijo kot posledico virusa. Te bodo v nadaljevanju predstavili minister za notranje zadeve Aleš Hojs, minister za zdravje Tomaž Gantar in minister za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti Janez Cigler Kralj. Prvi bo spregovoril minister za notranje zadeve. Izvoli, Aleš. Hvala lepa, gospod Kacin. Lep dober dan, spoštovani gospe in gospodje, tudi z moje strani. V uvodnem delu svojega prispevka bi najprej želel podati eno kratko analizo izvajanja odloka in seveda problematike, ki se je z tem izvajanjem odloka v zadnjih dnevih večkrat javno medijsko podajala. Drži dejstvo, da vlada Republike Slovenije, torej posebej je tu za ta del zadolženo naše ministrstvo, dnevno spremlja in ažurira, kako se odlok o prepovedi zbiranja na javnih mestih izvaja v praksi. V preteklih dneh ste bili tako z moje kot strani gospoda Kacina obveščeni, da vlada razmišlja tudi o dodatnih novih ukrepih omejevanja gibanja znotraj Republike Slovenije. Glede na podatke, ki jih imamo trenutno, vam moram nekako z veseljem povedati, da v tem trenutku potrebe o dodatnem zaostrovanju gibanja znotraj Republike Slovenije ni. Te potrebe ni, spoštovani državljani, zaradi vas. Zaradi vas, ker ste stvar vzeli resno, ker odlok upoštevate v največji meri tako, kot je napisan, in ki pripomorete v znatni meri k temu, da se zadeve ne poslabšujejo. V sosednji Hrvaški, po zadnjih podatkih, je podoben ukrep, torej omejitev gibanja, ki bo omejil gibanje celo na posamezno občino, tik pred sprejemom ali pa je že bil sprejet. V sosednji Italiji so to ravno tako naredili. V Sloveniji tega vsaj v naslednjem dnevu, dveh, treh, ne načrtujemo. In vkolikor bo tudi v naslednjih dneh stopna vaše zavesti, zrelosti nacije na takem nivoju, kot je bila do sedaj,
verjamem, da nam tega ne bo potrebno upeljati. Zadnji podatki kažejo, da je kljub izjemno velikemu številu nadzorov, ki jih v teh dneh opravlja policija, postregel bom z nekaj podatki, torej policija je v teh dneh naredila več kot 5000 nadzorov mest, javnih krajev in drugih možnosti zbiranja, ugotovila relativno majhno število kršitev. Če ob tem poudarim, da smo dobili tudi relativno majhno število prijav, torej prijav s strani občanov, ki jih seveda sporočajo našim policijskim postajam, so tudi te številke relativno nizke. V zadnjih dneh je bilo teh prijav le nekaj nad številko 30. Če te številke zberemo in analiziramo, lahko ugotovimo, da je kršitev manj kot 2% tistih, ki so bili preverjeni. Ta številka je opogumljajoča in verjamem, da ne bo rasla, kvečemu, da bo padala. Še enkrat bi pozval vse, da je v tem trenutku najvažnije, da ostanemo doma. Torej, tudi mogoče v tistih prvih urah posebej lepega vremena v soboto in nedeljo bilo smiselno, da ste odšli na sprehod, bilo smiselno, da ste se v nekem delu tudi rekreirali, a vendarle naj vam povem, tudi če to počnete, tudi če boste to počeli v naslednjih dneh, naj bo to omejeno na primerno razdaljo, na neskupine in prosim vas, upoštevajte, da so te rekreacije, tega sprehoda v takih dneh veliko bolj potrebni tisti starejši, ki jim zrak nekaj pomeni, kot mladi, tisti, ki ste že tako ali tako v dobri zdravstveni psihofizični kondiciji. Vlada Republike Slovenije je na včerajšnji večerni seji uvedla nov ukrep. Ta ukrep določa, da se vzpostavljajo mejne kontrolne točke tudi na meji z Republiko Avstrijo. Gre za identičen ukrep, ki ga že nekaj časa izvajamo z Republiko Italijo in gre seveda za ukrep, ki ne pelje v smeri, da ne bi zaupali naši prijateljski sosedi Avstriji, ampak gre za ukrep, ki ga bom razložil v nekaj zelo kratkih in plastičnih stavkih. V zadnjih 2-3 dneh se je v Ljubljani in na širšem območju Slovenije nabralo večje število tujih državljanov, pretežno državljanov Republike Srbije, ki so, glede na dejstvo, da so se tako v zahodnoevropskih državah zapirala gradbena podjetja, v pretežni meri gradbeni delavci in njihove družine. Te ljudje so se želeli vrniti v domovino, matično domovino Srbijo, a je žal z odlokom, z zaporo srbskih meja, od predvčerajšnjim bila ta vrnitev onemogočena. Na podlagi velike diplomatske akcije, ki je segala v sam vrh, torej v sam vrh razgovorov tako predsednika Vučića, predsednika Plenkoviča in pa predsednika Janše, seveda govorimo o dveh predsednikih vlad in enem predsedniku države, ta zadeva računamo z današnjim dnem sanirana. V tej zvezi bi se rad posebej zahvalil paruhu Srpske pravoslavne cerkve, ljubljanskemu županu gospodu Jankoviču in vsem tistim srbskim državljanom, ki so upoštevali navodila, ki so jih prejeli pred včerajšnjim. Torej vsi ti državljani so danes v več ali manjši meri, torej za vse ne moramo trditi, lahko se še kje kakšen najde, nameščeni v telovadnici na Ježici. Ob 15. uri krene prvi konvoj proti Srbiji. Srbija je ta konvoj omenila na 200 ljudi, na 200 oseb. Čez 12 ur krene proti Srbiji drugi konvoj. Torej, v dveh dneh, zjutrišnji dne popovdne, naj bi bili vsi te, tako rečem, ujeti delavci v žepu v Sloveniji odpravljeni oziroma odpremljeni na pot domov v Srbijo. Seveda gre zahvala tudi vsem tistim, ki ste v teh dneh pomagali, da smo to humanitarno, če rečem temu bolj po domače, akcijo izpeljali civilni zaščiti, vsem prostovoljcem, policiji in seveda vsem tistim, ki ste na tak ali drugačen način pomagali. V mislih imam seveda gostince in vse tiste, ki ste tem ljudem v teh dneh zaston delili hrano in pijačo. Ker gre za problematiko, ki lahko v vsakem trenutku eskalira, je bila
to ena od tistih vstopnih točk, na podlagi katere smo se odločili, da uvedemo tudi mejno kontrolo za Republiko Avstrijo. Treba je povedati, da smo z odlokom, ki smo ga sprejeli včeraj, omejili možnost vstopa tistim, ki ne bi morali nadaljevati poti iz naše domovine v njihove matične domovine. Govorimo o državljanih seveda jugovzhodne Evrope, Srbih, Bolgarih, Romunih, ki bi želeli prečkati našo domovino, kajti Slovenija ne more postati žep, zato bomo naredili vse, tudi sam osebno, da do te problematike v naslednjih dneh ne pride. Čisto na koncu pa bi želel povedati še nekaj vezano na varovanje južne meje in na to, kar sem včeraj predlagal, pa smo se vendarle v vladi odločili malce drugače. Predlagal sem aktivacijo 37.a člena zakona o obrambi, ki bi naši slovenski vojski omogočil pomoč v nekaj razširjeni obliki od tiste, ki jo počne že danes na naši južni meji. Včeraj smo se na vladi dogovorili, da v tem trenutku ta odlok z dnevnega reda vlade umaknem in da predhodno vse sem bil že dogovorjen, torej vsi termini z poslanskimi skupinami so usklajeni, opravim razgovore z vsemi poslanskimi skupinami. Želimo namreč, da tudi poslanske skupine prispevajo svoje ideje, prispevajo svoje razmišljanja, predvsem pa želimo vse poslanske skupine vključiti v relevantno odločanje o aktivaciji tega člena. Naj še enkrat jasno in glasno povem. Vojske, slovenske vojske, torej naše vojske, v tem trenutku ne potrebujemo na slovenskih cestah. Ne potrebujemo jo ne v Ljubljani, ne na ulicah kateregakoli slovenskega mesta. Nujno pa jo potrebujemo na naši južni meji. Morda se sprašujete, zakaj vendarle potrebujemo vojsko, če pa imamo policiste. V dogovoru z direktorjem policije sem se odločil, da del policije zaradi nevarnosti okuženja s koronavirusom razporedimo v tako imenovane tretjinske slote. To pomeni, da bo del policije vedno na razpolagi, vedno zdravih in vedno tistih, ki lahko nadomestijo tiste, ki bi eventuelno oboleli. Ne moremo si privoščiti, da bi tako pomemben sistem zaradi obolenja koronavirusa kolapsiral, zato je prav, da imamo del posadke vedno zdrave, vedno pripravljene in vedno na razpolago za nujne ukrepe. Ravno zaradi tega je potrebna pomoč vojske na naši južni meji nujna. S predsednikom države sva opravila razgovor, predsednik države je opravil razgovor tudi z ministrom za obrambo. Vsi trije smo se strinjali, da je aktivacija tega člena v tem trenutku nujna in seveda začasna, tako kot omogoča zakon, največ za obdobje 3 mesecev. Naj ob tem povem, da v tem trenutku še nismo zaznali obolelih s koronavirusom na strani migrantov. A dodam, da je upad oziroma vdor migrantov izjemno povečan. V zadnjih dneh, pa če rečemo morda omenimo daljše obdobje, obdobje januar-marec v primerjavi z januar-marec lanskega leta, se je vdor teh migrantov povečal za več kot 70%. V Bosni je trenutno več kot 6000 migrantov, za katere se točno ne ve, kje so. Ne vemo, ali so okuženi ali niso okuženi. Problematika je eskalira na turško-grški meji, zato se mi zdi prav, da slovenske državljane obvestimo o tem, ali pa jih seznanimo, da je varovanje naše južne meje ena od prioritet. Ta prioriteta, sem prepričan, ne bo ostala samo teh nekaj dni, ostala bo dlje časa, a vendar zato prosim vse poslanske skupine, da k njihovemu razmišljanju o tem, ali bodo podprli ta ukrep ali ne, vendar le vključijo predvsem misel o tem, da je potrebno zavarovati slovenske državljane. Mislim, da sem v teh 3 točkah povedal dovolj in da bodo kolegi ministri predstavili še drugi del aktivnosti, ki jih v teh dneh izvajamo. Hvala. Hvala lepa ministru za notranje zadeve. Kot ste slišali in verjetno tudi razumeli, so bili dodatni policisti razporejeni na vse nekdanje mejne prehode z Republiko Avstrijo, kar je dodatno breme za slovensko policijo.
Kar pa zadeva napovedana konvoja, bo ministrstvo za zunanje zadeve, ukolikor bi prišlo do kakršnih koli zapletov ali zamud, sproti seznanjalo javnost, kdaj in pod kakšnimi pogoji bosta oba dva konvoja krenila. Lepo je napovedati, verjamemo, da to bo ob uri, kot je povedal gospod minister, ampak vedno znova se nam dogaja, da nas dogajanje na terenu lahko tudi preseneti. Ukolikor je za ministra za notranje zadeve kako vprašanje, bi prosil, da se ga zastavi takoj, da se lahko minister vrne na ministerstvo. Je kako vprašanje? Lepo pozdravljeni iz studija 1 Televizije Slovenija. Imamo vprašanje za ministra Hojsa. Dobar dan, Tadeja Vrtovec, STA. Kolegi z redakcije mi pošiljajo, če lahko malo bolj podrobno razložite, kako je z organizacijo policije na te tri slote, ki ste jih omenili. Hvala. Seveda. Torej, mi smo se odločili, da približno eno tretjino policistov, tistih zdravih policistov, seveda, ki so polni pripravljenosti in ki lahko polno izvaja svoja dela, v tem trenutku pošljemo na koriščenje starega dopusta. To je ves stari lanskoletni dopust bodo pokoristili. Odredili smo jim tudi nekaj zmanjšanje aktivnosti v smislu tega, da se, to boste lahko videli na slovenskih cestah, patrulira ne več dva policista v enem avtu, ampak vsak policist v svojem avtu. S tem naredimo dva učinka. Prvič, razdružimo neposredne stike, zmanjšamo možnost prenosa okužbe, po drugi strani pa seveda z patruliranjem z večjim številom policijskih avtomobilov nekako demonstrativno pokažemo, da stvari nadzorujemo. Mislim, da je prav, da se v tem trenutku stvar nadzoruje. To seveda ne pomeni, da je kakršnakoli aktivnost ali kakršnakoli sposobnost slovenske policije omejena, želimo pa, tako kot sem povedal že predhodno, v največji meri onemogočiti večjo ali pa širši razsoj okužbe med samimi policisti, kajti to bi bilo za našo državo pa res izjemno kritično, vkolikor bi začelo obolevati ali pa obolelo večje število policistov ali vojakov ali tako, kot bo verjetno kasneje povedal tudi minister za zdravje, zdravstvenih delavcev. To so trije ključni sistemi v tem trenutku, ki jih moramo kar v največji meri zavarovati. Dobar dan, Irena Ulčar, Cvelbar, Televizija Slovenija. Rekli ste, gospod minister, da jih boste poslali na koriščenje dopusta. Zdaj ne vem, mogoče vprašanje za vas ali pa za vašega kolega, kako je zdaj s tem dopustom? Torej je to v soglasju z zaposlenimi in enako me zanima tudi za zasebni sektor, ker so bila tolmačenja oziroma tudi zakon tako pravi, da delodajalec, delavca samovoljno ne sme pač poslati na koriščenje dopusta. Hvala. No, jaz moram reči, da smo v slovenski, na ministrstvu ali pa slovenski policiji izjemno presenečeni nad, bi rekel, pravim odzivom slovenskih policistov. Torej, nihče ni bil na dopust prisiljen, poslan prisilno. Tako kot ste povedala sama, tega na podlagi zakona ni mogoče storiti. Dejstvo pa je, da smo vse tiste, ki imajo še lanski dopust, prosili, da to storijo in moram reči, da je bil odziv izjemen. Torej, tukaj bi se zahvalil tako obema sindikatoma, kot sem posameznikom policistom, kot so to storili. Po drugi strani imamo možnost, in to smo naredili tudi na ministrstvu za notranje zadeve, kar precej veliko število ljudi poslali na delo od doma. Tudi to je ukrep, ki ga izvajamo izključno zato, da preprečimo razširitev virusa. Tudi tukaj je bil odziv izjemno dober in velik. Tretja kategorija ljudi, s katerimi smo dosegli ravno tako soglasje, nihče ni bil nikamor napoten prisilno, je čakanje na domu. To čakanje, kot veste, je plačano nekaj manj kot 100%, ampak tudi tukaj smo z kar lepim številom ljudi uskladili podpis tega sporazuma in tudi to se izvaja sporazumno. Kako je v gospodarstvu, ne vem, ne poznam, kako v gospodarstvu te stvari tečejo v tem trenutku, ker se s tem nimam časa ukvarjati. Lahko pa rečem, da upravičeno kot notranji minister pričakujem, da bodo v teh kriznih trenutkih mnogi, in jaz mislim, da bodo tudi sindikalisti to dojeli, a ne, v tem trenutku ne napenjamo loka, ampak da poskušamo vsi to, kar si vsi želimo zajeziti to epidemijo v največji meri narediti. In ne nazadnje, spoštovani, poglejte,
Tudi, če bo do danes rekel, da ne more koristiti dopusta, pa bi na delu bil, vam lahko povem, da dopusta po 36. lanskoletnega ne more več koristiti, zato se mi zdi tako, bi rekel, nelogično in bi rekel, nerazumljivo stranje pri kakršnikoli drugih solucijah, pravzaprav nespametno. Hvala lepa. Gospod minister, še eno vprašanje, če smemo na aktivacijo 37. člena. Ste rekli, da ste že dogovorjeni za časovnico s poslanskimi skupinami za pogovore. Lahko malo bolj poveste, ali je to v tem tednu, kakšna je približno, da je nameravate s tem zaključiti in ali je potem od denimo njihove podpore odvisno, ali boste ta predlog ponovno oziroma šli z njim naprej. Torej, če boste videli, da je podpora, da, če ne pa ne. Vse to sem zorganiziral tako in se tudi z tega mesta zahvaljujem poslanskim skupinam, ker so bile izjemno ažurne. Vse je planirano, da se izvede v tem tednu. S poslansko skupino SDS-a sem razgovor že opravil, zadevo podpirajo. S poslansko skupino SNS-a sem razgovor že opravil, zadevo podpirajo. Čez pol ure začnem pogovor z poslansko skupino Levice. Tam imajo največ zadržkov, pa vendarle upam, da bom uspel z argumenti jih saj prepričati, zakaj je v bistvu ta aktivacija potrebna. Vse ostale poslanske skupine so na vrsti v četrtek in petek. Zadnja poslanska skupina, s katero upravljam razgovor, je poslanska skupina socialnih demokratov. Mislim, da je termin v petek ob 12. Torej, do petka popovdne bom vse te razgovore zaključil. In potem, če vas prav razumemo, se boste odločili, če boste naprej šli s tem predlogom. Potem se bom odločil, ali gremo v to aktivacijo ali ne, oziroma v predlog vlade ali ne. Skoraj prepričan sem, da bomo predlog podali, kajti mislim, da ko podamo predlog, odpremo možnost, da se poslanci, tudi tisti, ki bi mogoče v tem tednu imeli še kakšen dvom v času, ko bo zakon na dnevnem redu parlamenta, imajo čas, da mogoče te svoje pomisleke ali pa, bi rekel, zadržke, dodatno premislijo in mogoče dajo vendarle glas za aktivacijo tega člena. Notranjemu ministru, gospodu Hojsu, se zahvaljujemo za odgovore. Za enkrat drugih vprašanj na to temo ni. Hvala lepa. Hvala, gospod minister. Zdaj pa vabim ministra za zdravje, gospoda Tomaža Gantarja, da predstavi organizacijske spremembe, ki so nastale v zdravstvu zato, da bi celoten sistem zdravstva deloval bolj učinkovito v pogojih epidemije. Prosim, gospod minister. Hvala lepa. Dobar dan vsem. Torej, verjetno ga ni med nami, ki ne bi spremljal razmer tako v Sloveniji, kot pa tudi v naših teh sosednjih državah, kjer se tudi soočajo v tem trenutku še s hujšimi problemi zaradi okužbe s koronavirusom. Primo v Italiji, pa tudi zdaj v zadnjem času v Španiji. Spravi ob velikem številu umrlih so prisotne tudi izredne težave v njihovih zdravstvenih sistemih. Zato tudi pri nas v teh preteklih dneh seveda so šla vsa prizadevanja v smeri vzpostavitve neke učinkovite, drugačne organizacije za zagotovitev večjih možnosti zdravljenja okuženih bolnikov oziroma bolnikov z COVID-19. In da bi naš sistem seveda v maksimalni meri pač prilagodili temu naraščajočemu številu bolnikov. Zato je bilo potrebnih seveda nekaj stvari zagotoviti. Na eni strani, glede na to, da veste, da imamo že odprej nekako omejene tudi kadrovske zmogljivosti v našem zdravstvu, tudi glede opreme in ponekod prostorov, je bilo potrebno seveda zmanjšati redne programe, zato da lahko zagotovimo na drugi strani proste zmogljivosti in tudi kader, ki mora biti zdravstveno osebje, ki mora biti ločeno za obravnavo okuženih bolnikov od tistih, ki niso okuženi. Princip sprememb gre nekako v smeri, da poskušamo bolnišnice povezati v smislu na nek način enotne slovenske bolnišnice vsaj na najbolj ključnih področjih. Za primerjavo oziroma za lažjo predstavo morda
da imamo ljudi oziroma opredeljene strokovnjake, ki so odgovorni recimo za celotno področje Slovenije, za področje intenzivnega zdravljenja, se pravi intenzivne nege, koordinatorje na nivoju vseh bolnišnic, ki morajo delovati na tem področju kot ena bolnišnica. Podobno velja za razpoložljive internistične postelje, za razpoložljive kirurške zmogljivosti, da pač imamo ves čas na razpolago podatek, kje imamo na razpolago dovolj osebja, dovolj opreme in tudi dovolj prostora za morebitno novo ali pa dodatno število bolnikov, ki bi ta zdravljenja potrebovali. Po drugi strani potekajo dogovori tudi na primarnem nivoju, kjer veste, da so organizirane na eni strani te vstopne točke, trenutno jih je 22. Na drugi strani pa poskušamo z imenovanjem koordinatorjev, ki imajo pooblastila tudi za poseganje v razporejanje zdravstvenega osebja na primarnem nivoju, zagotoviti boljše pokrivanje oskrbe v domovih starejših občanov oziroma domovih z področja socialnega varstva, zato ker smatramo seveda, da predstavljajo neko kritično točko zaradi strukture oskrbovancev, kjer so pač praviloma starejši in predstavljajo v resnici lahko tisto žarišče, kjer so posledice okužbe najhujše in kjer jih je potrebno najbolj natančno tudi spremljati. Nismo še povsod uspeli, ampak za vsako regijo bo imenovan koordinator, ki bo imel ustrezna pooblastila, zaenkrat smo jih izdali za najbolj kritična področja, nazadnje za področje, kjer je prišlo do večjega števila okužb, tudi do umrlih, zadnja smrt je bila zabeležena danes pri domu starejših občanov v Šmarjah. Ključen problem seveda večjega števila in vstopnih točk in tudi širjenja obsega dela je oprema, zaščitna oprema, o kateri jaz danes ne bi govoril, glede na to, da bo temu predvideno tudi tiskovna konferenca jutri in je pa to seveda kritičen del za celotno oskrbo seveda na področju okužb. V vsem tem času smo za spremembo organizacije dela izdali orang preko 50 navodil, odredb, določili večje število ljudi, ki imajo posebna pooblastila, zato da delo na vseh teh področjih nemoteno poteka. Treba je pa vedeti, ne, da seveda mi na eni strani prilagajamo zdravstveni sistem večjemu številu možnih okuženih oziroma obolelih oseb, na drugi strani pa, da je edina možnost, da bo ta sistem lahko kljub vsej spremenjeni organizaciji zdržal in da bomo lahko zagotavljali zdravstveno varstvo, da se še naprej seveda držimo tudi striktno vseh omejitev, zaščitnih ukrepov, samozaščite, omejevanja kontaktov in tako naprej. Na to enostavno ne smemo pozabiti, zato to tudi mi ves čas vsi poudarjamo. Morda nekaj podatkov za danes oziroma kaj je bilo do zdaj doseženega oziroma podatkov o številu okuženih, obolelih. Najprej pa morda trenutno stanje razpoložljivih zmogljivosti. Torej, mi imamo za bolnike v tem trenutku v slovenskih bolnišnicah, bolnike z COVID-19, pripravljenih 539 bolniških postelj. Po potrebi seveda se da ta zmogljivost še povečati, seveda da račun še dodatnega zmanjševanja ostalih zdravstvenih programov, tam nekje do 1000 postelj. Od teh 539 postelj je bilo danes zjutraj zasedenih 72. Spravi, tu vidite, da nekaj rezerve je še, je pa treba vedeti, da pričakujemo v naslednjih dneh še porast števila bolnikov. Mi vrha epidemije danes ne moremo še napovedati. Ne. Potem od teh 72 zasedenih postelj jih je 14
bolnikov v intenzivnih terapijah. V intenzivnih terapijah imamo sicer v tem trenutku na razpolago 56 bolniških postelj. Potrjenih je 528 primerov okužbe. Samo včeraj je bilo testiranih 1243 oseb, od tega smo našli novih 50 pozitivnih na koronavirus. Skupno pa je bilo upravljenih 16113 brisov. Po številu dozetih brisov smo še vedno med državami, kjer je to število dosti visoko, spravi smo precej pri vrhu teh držav. Po eni strani seveda smo na nek način uspeli ta trend naraščanja števila bolnikov nekoliko umiriti. Če pogledamo, recimo od 19. marca smo imeli hospitaliziranih 55 bolnikov in danes 72, se pravi, vidite, da seveda število ni več eksponentno, kot je bilo v začetku, kar je lahko po eni strani varljiv podatek. Zato še enkrat in znova opozorilo, da se pričakuje večje število in da obvezno seveda veljajo ukrepi, ki so bili svetovani in jih je treba seveda dosledno tudi upoštevati, če želimo naprej zajeziti število novo okuženih bolnikov. Torej, rezultati seveda na nek način so prisotni vsega tega, kar počnemo. Treba je pa vedeti, da se lahko situacija, ukolikor ne bomo ravnali po navodilih, hitro poslabša. Lahko na ta način hitro postane neobvladljiva in podobna, kot je v drugih državah. Zato pozornost velja kljub mogoče nekaj uspodbudnih podatkov in nekaj uspodbudnih številk. Se pravi, poslabšanje je lahko pričakovati, če ne upoštevamo ukrepov, potem predvsem tudi, če ne bomo obvladovali kritičnih točk, intenzivno potekajo seveda te usklajevanja in način pomoči domovom starejših občanov, kjer imamo v zadnjem času seveda več žarišč novih bolnikov in pa, kot sem že omenil, seveda ključno bo tudi zagotavljanje zaščitne opreme. Zdaj, glede morebitnih dodatnih novih ukrepov je v tem trenutku z naše strani težko napovedovati, predvsem je to odvisno od tega, kakšen bo trend naraščanja števila bolnikov. Ne. Če bo ta trend seveda spet se povzpel, potem bomo mogli dodatno še zaostriti možnosti osebnih stikov na različnih nivojih. Potem morda kakšna beseda še o rezervah znotraj zdravstvenega sistema. Omenil sem seveda približno število zmogljivosti in postelj, ki jih imamo na razpolago. Mi lahko seveda še znotraj tega sistema zmanjšujemo dodatno redne programe in namenjamo seveda in osebje in postelje bolniške za bolnike okužene z koronavirusom oziroma z COVID boleznijo. Je pa seveda tukaj treba vedeti, da kritičen dejavnik je tu ponovno določena oprema in pa predvsem zdravstveno osebje. Zato je zdravstveno osebje tudi tisto, kjer velja še dodatna pozornost in prioriteta, da se ustrezno zaščiti, da ne bi prihajalo do okužb tudi med zdravstvenimi delavci. Teh je bilo, recimo okužb v Italiji je bilo preko 10%, pri nas imamo trenutno 73 okuženih zdravstvenih delavcev, kjer se je pač izpeljal ustrezen postopek in se jih iz delovnega procesa potem tudi umakne. Potem mogoče še beseda o zdravilih, ki so na razpolago. Torej, strani stroke, strani strokovne skupine in strokovnjakov tudi iz infekcijske klinike so bile določene smernice za zdravljenje COVID-19. Se pravi, natančno katera zdravila, koliko časa, v kakšnih količinah. In v tem trenutku mi, lahko rečem, vsaj za naslednji mesec razpolagamo z zadostnimi količinami zdravil.
So pa tudi na tem področju v teku postopki, da zagotovimo po potrebi dodatne količine. Vedeti je treba seveda, da poti nabav niso neomejene, države so tudi na tem področju začele omejevati izvoz teh zdravil in zato znova je ključno, da ohranjamo in nekje omejujemo število naraščanja novih okužb za to področje. Morda pustim zdaj nekaj več časa za vprašanja. Jaz bi se edino še enkrat, tudi tokrat zahvalil vsem, ki spoštujete ukrepe, vsem, ki pazite nase in na vse, ki so v vaši bližini in pa seveda znova tudi zahvala zdravstvenim delavcem, ki si prizadevajo seveda, da bi tudi uspešno zdravili in obravnavali vse te bolnike, ki pač pomoč potrebujejo in ki le, katerih število le iz dneva v dan narašča. Tako da, za enkrat hvala. Verjamem, da so vprašanja tudi za ministra za zdravje. Če ta vprašanja so, prosim, da jih takoj zastavite. Če lahko ocenite, koliko jih je, da znamo tukaj se organizirati za naslednjega govorca. Pet. Približno pet vprašanj. Mogoče šest, sedem. Tako. Več kot deset, sigurno pet. Ne. Pet. Ne, pet vprašanj ste rekla, pet jih bomo vzeli, pa pet vprašanj bo vzel tudi naslednji minister. Dobro. Prosim. Ja. Špela Lobe, Televizija Slovenija. Torej, vedno več je nekih neuradnih projekcij širjenja epidemije pri nas. Ali obstaja kakšna uradna projekcija o tem, torej, kdaj bi lahko ta epidemija pri nas dosegla vrh in kako se širi v primerjavi z drugimi državami okužba pri nas? Potem pa še za domove, za starejše, ponekod se pritožujejo, da je komunikacija z njimi premalo, predvsem v Šmarjah, pri Jelšah, da primankuje osebja, opreme in tudi sprašujejo, ali ne bi bilo smiselno mogoče ločiti okužene stanovalce od zdravih, da se ne bi znotraj domov pač te okužbe preveč širile. Pa še vprašanje v zvezi z zaščitnimi maskami za splošno populacijo. Torej, vedno več je pozivov zdravniških vrst, tudi zaščitni, torej te zaščitni opremi, maskah, lahko tudi doma narejenih, za recimo, če gremo v trgovino in tako naprej. Ali to priporočate tudi vi? Hvala lepa. Torej, najprej glede vrha te epidemije. Poglejte, kot sem že prej v tem uvodnem delu omenil, praktično nemogoče ga je napovedati. Je odvisno od spoštovanja vseh ukrepov na vseh področjih znotraj zdravstvenega sistema in predvsem pa med celotno populacijo prebivalcev. Je pa dejstvo, število obolelih bo v prihodnjih nekaj tednih gotovo še naraščalo. In od nas je odvisno, ali bo to naraščalo lepo zmerno, polagoma, ali bo naraščalo naenkrat. Tu pa pol lahko pride do težav, če ne bi obvladovali postopnega naraščanja, da bo težko zagotavljati tudi ustrezno zdravljenje. Torej, ključno je, da se držimo navodil. Na drugi strani pa trenutna napoved, mislim, da nikjer ni možna, tudi v teh drugih državah, kjer se je to dogajalo, se ni dalo na ta način napovedati vrha te epidemije. Potem glede domov za starejše občane. Poglejte, domovi za starejše občane so naša prioriteta. Skupaj z ministrom za delo poskušava seveda zadeve dogovarjati in reševati in sprejetih je bilo kar nekaj ukrepov. Eden od njih, predvsem za področje Šmari, je bil, da smo določili tam najprej koordinatorja na primarnem nivoju, ki lahko s pooblastili, ki jih ima, razporeja zdravstvene delavce, od zdravnikov tudi do zdravstvenih tehnikov in jih preusmerja za pomoč v te domove, ki so kadrovsko brez dvoma podhranjeni.
To se je dogajalo in tudi ta koordinator je v povezavi z bolnišnico, področno, spravi v tem primeru pri Šmarjah govorimo o splošni bolnišnici Celje, kjer so potem skupaj v sodelovanju z njimi, z Zavodom za zdravstveno varstvo in z primarnim nivojem skušali svede razmere umirjati in tudi bili večkrat v zadnjih dneh na terenu. Potem navodila sama glede delitve okuženih in neokuženih so bila že zdavnej sveda pripravljena, res pa je, da so pogoji v različnih domovih za starejše zelo različni. Absolutno je smiselno in nujno reševati okužene od neokuženih in podobno kot v zdravstvu tudi osebje, ki skrbi za okužene, ne sme biti enako kot tisto, ki skrbi za neokužene osebe. Tako da osnovni ukrepi so sprejeti. Težava, kot rečeno, je zagotavljanje zadostnih količin opreme. Poskušamo interventno svede preusmerjati, zato tudi dnevno zbiramo podatke o številu oskrbovancev, o razpoležljivem kadru, ki ga imajo v domovih in tudi o številu okuženih, da bi poskušali to, dajmo reči, premajhno količino zaščitne opreme optimalno razporediti na tista mesta, kjer jo najbolj potrebujejo. In sigurno so ti domovi, kjer se okužbe pojavljajo, pač oziroma imajo prioriteto. Zdaj, morda še glede zaščitnih mask. Ja, zdaj, med nekako razmišljanji oziroma tudi dokazi je, da tudi že z navadnim govorom lahko okužbo širimo. Zato je vsaka zaščita pri tudi medsebojni komunikaciji je smiselna, tudi če to niso, ne vem, kirurške ali pa posebne maske, ampak neke vrste zaščita, o tem je bilo že govora, na vsak način pride v poštev. Mi pa bomo v tistem trenutku, ko bo na razpolago dovolj te opreme, sveda uporabo širili tudi na druga področja izven zdravstvenega sistema in izven teh domov, ki sodijo v pristojnost oziroma socialnih zavodov. Ne. Jaz upam. Tadeja Vrtovec, STA. Gospod minister, govorite o številu testov opravljenih, ali mogoče lahko poveste, koliko oseb je bilo testiranih, ker verjetno so ene večkrat ali vsaj dvakrat, in tudi ali držijo informacije oziroma nekatere izjave, da na infekcijski kliniki pričakujejo zdravilo za COVID-19 z Japonske? Kako prosim? Po nekaterih informacijah ali izjavah naj bi infekcijska klinika pričakovala zdravilo za COVID-19 z Japonske. Ali to drži? Ali to drži? Ja, torej, pogledajte, glede testov še enkrat, da bi imel ločene, tega podatka tu nimam, koliko jim je bilo dvojno oduzeto, recimo, po določenem času. So pa pripravljene svede strokovni kriteriji, kdaj je to smiselno oziroma potrebno narediti. Kot rečeno, še enkrat, po številu oduzetih brisov smo pri vrhu držav, 16.113 do danes. Je pa poskušamo pa to število še dodatno večati, ker pa je vezano na število vstopnih točk in seveda tudi na razpoložljivo dodatno opremo. Zdaj, glede na število, na novo zdravilo, ja, mi smo seveda se usmerili tudi preko diplomatskega predstavništva tudi na Japonsko za eno od zdravil, ki je tudi predvideno za zdravljenje COVID-19. Trenutno pa večina držav uporablja ta zdravila, kot jih imamo mi v strokovnih smernicah in jih tudi imamo na razpolago v zadostni količini. Govorim o klorokinu in kaletra tabletah. Tako da te so nekako splošno veljavno priznane za zdravljenje COVID-19. Idej in eksperimentalnih študij za uvajanje novih zdravil poteka kar nekaj. Znanstvenih dokazov sveda v bistveno večji učinkovitosti pa zaenkrat ni v zadostni meri, da bi šli v recimo nenaden ali pa hiter uvoz vseh ostalih zdravil, ki se omenjajo ali pa krožijo tudi na vse zadnje po spletu.
Vprašanje za francosko tiskovno agencijo AFP postavlja novinar Bojan Kavčič. Ali imate podatke o številu ozdravelih ali okuženih, ki so po hospitalizaciji odpuščeni na dom? Zanima me tudi, ali se po določenem času opravlja ponovno testiranje tistih okuženih, ki so zaradi blažjih simptomov bili poslani v samoizolacijo. Ja, torej zdaj tle imamo eno težavo, ki je prisotna in praktično strokovno nikjer ni prave definicije za kaj pomeni ozdravitev po bolezni COVID-19. Se pravi, vsak si lahko na nek način to drugače beleži in tudi s tem drugače razpolaga. Če to smatramo seveda kot tiste, ki so odpuščeni iz bolnišnice, potem je teh zdaj bilo v zadnjem času, zdaj tega številke točno nimam, ampak ne vem, o nekaj deset lahko govorimo, odpuščenih. In vkolikor imajo znake naprej respiratornega infekta, potem se tudi opravi kontrolno testiranje. Nina Knaus iz dela, iz dnevnika, se upravičujem, Nina Knaus iz dnevnika sprašuje naslednje. Bolniki so nas opozorili na težave, ki jih imajo ponekod pri dostopu do svojih zdravnikov. Ponekod so na primer vklopljene le tajnice, čeprav bi morali biti bolnikom še vedno na voljo za vprašanja ali morebitne napotitve. Da bo treba urediti mrežico regijskih vstopnih centrov za nujna očesna stanja, so na primer opozorili v RSK za oftalmologijo. Kam se lahko obrnejo bolniki, kadar ne uspejo priti v stik s specialisti, ki bi jim morali biti prek telefona oziroma elektronske pošte še vedno na voljo? V nekaterih zdravstvenih domovih, na primer Litija, ljudje ne pridejo več do telefonskega posveta s svojim osebnim zdravnikom, ampak so uvedli enotno klicno številko za urejanje administracije. Kakšna so torej navodila Ministrstva za zdravje glede tega? Kam naj se obrnejo bolniki, ki se jim na primer poslabša kronično stanje? Ja, seveda najprimernejše so vstopne točke, se pravi najbližja vstopna točka. Problem seveda omejitve števila zdravstvenih domov, ki lahko normalno delujejo, so posledica dejstva, da niso povsod glede na prostorske in tudi kadrovske zmogljivosti ne morejo omogočiti ločene obravnave bolnikov, ki imajo znake respiratornega infekta od tistih, ki imajo seveda druge zdravstvene težave. Zato je temu namenjena predvsem res vstopna točka, ki jih je v tem trenutku 22, kar je za obravnavo vsega, se strinjam, lahko premalo, je pa to vezano na možnost dostavljanja ustrezne zaščitne opreme. Spravi, mi ne moramo novih vstopnih točk odpirati, če jim ne uspemo saj v nekem naslednjem obdobju zagotoviti zadostne količine vsega tega, kar potrebujejo. Zato se pravim še enkrat, ti bolniki se morajo obrniti na najbližjo vstopno točko za obravnavo na primarnem nivoju. Suzana Kos iz Dela sprašuje, koliko časa bomo še lahko izvajali široko testiranje prebivalstva na nov koronavirus, glede na to, da je problem dobavljivost reagentov in še bolj dobavljivost ustreznih brisov za odvzem vzorcev, saj se slednji večinsko proizvajajo v Italiji. Zaenkrat razpolagamo z zadostnimi količinami reagentov in tudi brisov in to ne predstavlja zdaj omejitvenega dejavnika, da bi zmanjševali število potrebnih brisov. Spravi, tam, kjer je strokovno utemeljeno, se bris vzame in tudi za naslednjih nekaj tednov je to še zagotovljeno. Seveda so pa usporedno v postopku tudi tu nove nabave teh potrebnih reagentov in tudi brisov, ker je, ni pa edina Italija, ki to dobavlja. Ne? Brigit Ferlič Žgajnar iz Dela pa zanima, ali obstajajo točni podatki o tem, koliko zaščitne opreme je za zdravstvene delavce. Te stanje se spreminja, mi ga spremljamo dnevno praktično za bolnišnice, kjer smo vsak dan z njimi in zdravstvenimi domovi v kontaktu.
Tudi dobave, sicer v manjših količinah, se dnevno nekje dogajajo in pač prilagajamo te številke razmeram, kjer je žarišče oziroma kjer je potreba največja. Ne. Tako da lahko neke presečne trenutke iščemo, ampak dejstvo je, da, kot sem že omenil, ne, oprema, zaščitna oprema je kritičen faktor in mislim, da se celotna skupina trudi, da bi to zagotovila. Bo pa v tem govora, kot je že napovedal gospod Kacin, jutri na tiskovni konferenci. In še zadnje vprašanje z dela. Kuralj Špela sprašuje, ali drži, da je bilo zdravstveni dom Šmarje pri Jelšah strani ministrstva za zdravje naročeno, da se zdravstvena oskrba stanovalcev Šmarskega doma upokojencev uredi znotraj doma in da se teh pacijentov naj ne bi pošiljalo v bolnišnico. Kako so domovi starejših z respiratorji? Lejte, v domu, že ko se je začela težava z okužbami z COVID-om oziroma z boleznijo, je bilo zdravstveno osebje, bil je tudi epidemiolog, bili so iz primarnega in sekundarnega nivoja. In dogovor je bil, glede na tamkajšnje razmere, pač kakšen način je najbolj primeren za obravnavo bolnikov z lažjo simptomatiko in tistih, ki bi imeli težko simptomatiko. Zato je bilo tudi poslano na to lokacijo osebje, danes tudi z Ministrstva za zdravje, da sami vidimo, na kakšen način delo poteka in določen, kot sem tudi že omenil, koordinator, da lahko na primarnem nivoju preusmerja zdravstvene delavce za pomoč zaposlenim v tem domu. In seveda pa, ko enkrat določeno število okuženih je, je pričakovati seveda v tistem obdobju ali pa naslednjih dneh, da se bo število obolelih lahko še povečalo. Najlepša hvala za vaše odgovore. Hvala. Hvala lepa gospodu ministru. Novinarje, ki zastavljate vprašanje, pa prosim, da ko rečemo pet vprašanj, da se tega držite. Minister ima namreč druge delovne obveznosti, obiskuje bolnišnice in s tako zamudo se celoten program dela za cel dan zamakne. Zdaj pa bo spregovoril minister za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, Janez Cigler Kralj. Tudi za njega velja pet vprašanj, kajti tudi on ima nove in že dogovorjene obveznosti po končani tiskovni konferenci. Hvala za razumevanje. Minister, izvolite. Spoštovane in spoštovani, dobar dan. Danes želim z vami deliti nekaj informacij o aktualnih razmerah, ki jih v zvezi s preprečevanjem širjenja in zajezitvenjo posledic koronavirusa že izvajamo na mojem ministrstvu. Najprej želim poudariti, da smo dnevno v stikih z izvajalci storitev, socialno-varstvenih storitev na terenu in v socialno-varstvenih zavodih. Tu mislim predvsem tiste, ki izvajajo institucionalno varstvo, domovi za starejše, varstveno-delovni centri, centri za usposabljanje delovno varstvo invalidov in pa tudi tiste, ki izvajajo pomoč na domu, osebno asistenco. Prav vsem, ki sem jih naštel, njihovim zaposlenim in njihovim vodstvom se izjemno zahvaljujem za njihovo požrtvovalnost in strokovnost, saj v bistvu opravljajo zelo pomembno delo, ker skrbijo za najranljivejšo populacijo in zaradi tega sem jim jaz osebno in vsi mi, celotna družba, izjemno hvaležni. Minister in moji sodelavci smo v stalnih stikih s predstavniki teh zavodov, teh izvajalcev, pomagamo, kolikor le moremo, odgovarjamo na njihove potrebe in predloge in dajemo navodila, da se lahko organizirajo. Nekaj sestankov smo že imeli, sicer pa smo po telefonih redno v stiku. Kot vemo iz medijev, so največji izzivi oziroma so razmere najbolj kritične trenutno še naprej v domu starejših občanov Metlika in domu starejših občanov Šmarje pri Jelšah. Prvi primer potrjene okužbe oziroma dveh potrjenih okužb, ene zaposlene in enega oskrbovanca, pa smo dobili danes tudi iz doma starejših občanov pred dvor enoti v Naklem.
Tudi dom Ljubljana Vič Bokalce ima eno potrjeno okužbo pri zaposleni. Vesel in ponosen sem, da so vsi domovi za starejše in vse ostale prej naštete organizacije dobro načrtovale svoje delo za primer večjega števila okužb in se organizacijsko in tehnično dobro pripravile na te razmere. Torej, domovi in ostali zavodi so izjemno dobro pripravljeni na te razmere. Ker smo skupaj z ministrom za zdravje tudi pripravili nekaj smernic in sprememb in navodil za organizacijo dela in tudi izobraževanj za uporabo opreme in za ravnanje v primerih, ko se pojavi sum ali pa okužba pri stanovalcih, je dejansko reakcija teh domov zdaj ob pojavu sumov in pa okužb dobra, stvari tečejo in to je najbolj pomembno zato, da oskrbovanci in zaposleni dobijo pravi čas tisto pomoč, ki jo potrebujejo. Tukaj omenim, da dogovorjen ukrep, da se brise stanovalcem jemlje v domovih za starejše, teče, morda ne čisto povsod, še čisto gladko, ampak stvari se na lokalnem nivoju odpravljajo. Rad bi v tem trenutku delil z vami tudi dobre novice. Imamo tudi dobre novice in sicer se iz klinike Golnik že v dom starejših občanov Metlika vračajo trije oskrbovanci, trije stanovalci, ki so se nekaj preteklih dni zdravili v bolnišnici. Njihovo stanje se je toliko izboljšalo, da nimajo več znakov okužbe, bodo pa seveda do nadaljnega preventivno v sobah za izolacijo. Druga dobra novica je, da se velika večina domov in ostalih zavodov zelo dobro povezuje z štabi v lokalnem okolju in z drugimi institucijami. Kot je kolega Gantar pred mano povedal, predvsem z lokalnimi splošnimi bolnišnicami in zdravstvenimi domovi in ostalimi povezanimi organizacijami. Morda omenim še, da v tem pričakovanju oziroma v pripravah na stanje z večjim pomankanjem kadra tudi že tečejo aktivnosti, ponekod na lokalnem nivoju, ko se povezujejo nekateri domovi tudi slovensko filantropijo, preko katere se bo zagotovilo kar nekaj prostovoljcev za pomoč pri oskrbi starejših, za kar se jim tudi jaz lepo zahvaljujem. Poleg vsega naštetega bi tudi jaz omenil, da je trenutno največji izziv zagotavljanje primerne zaščitne opreme za zaposlene v teh zavodih. Skupaj s kolegom Gantarjem in kolegom ministrom Toninom smo vzpostavili način, da domovom, kjer so največje potrebe, v primernem, zelo hitrem reakcijskem času dostavimo najnujnejšo opremo, tako da lahko zagotavljajo primerno delo in seveda zaščito vsem zaposlenim in oskrbovancem, ostalim oskrbovancem v domovih. Kot sem že omenil, pa so tako organizirani, da tudi ne prihaja do stikov med tistimi zaposlenimi, ki skrbijo za osebe s sumom ali pa z znaki in med tistimi, ki skrbijo za zdrave oskrbovance domov. Če smem, dovolite mi, da kot resorni minister ob koncu svoje izjave še v teh težkih časih, ko nimamo ravno veliko priložnosti za praznovanje, iskreno čestitam vsem materam, ne glede na to, ali ste zdaj na delovnih mestih prevzele večje obveznosti kot negovalke, bolničarke, zdravstvene delavke, zdravnice, snažilke, kjerkoli ste in zagotavljate, da naša družba normalno funkcionira v teh razmerah. Ne glede na to, ali ste doma s svojimi otroki, pomagate pri šolanju, se z njimi igrate,
delate običajne stvari, skušate zagotavljati, da življenje teče normalno tudi v vaših družinah. Spoštovane mame, neprecenljive ste, zahvaljujem se vam za vse to delo. Hvala, ker ste in hvala, ker se borite za to, da vsi skupaj lahko normalno živimo. Iskreno čestitam ob vašem prazniku. Postavljamo vprašanja. Irena Ulčar, Televizija Slovenija. Jaz bi prosila samo eno pojasnilo. Nekaj zmede je bilo včeraj in tudi še danes v zvezi s tem nadomestilom za čakanje na delo. Po novem tem predlogu v protikriznem tem zakonu naj bi država pokrila prispevke v obe blagajni, pokojninsko in zdravstveno, in 20% neto plače. Potem se je pojavila informacija, da ne bi bil ta odstotek višji, torej 80%. Zdaj me zanima, če ste lahko zelo natančni, kaj bo torej pokrila država. Delodajalcu pripada, če čaka na delo, 80% osnovne plače. Kaj od tega krije država? Torej, hvala za vprašanje. Se opravičujemo za zmedo. V teh razmerah pride tudi do takih šumov. Jasno je, da bo država pokrila vse prispevke delavcem, zaposlenim na čakanju in celotno 80% nadomestilo plače. Celotno 80% nadomestilo plače. Dobro, tudi dohodnino? Nadomestilo neto plače. Nadomestilo neto plače. In še nekaj, samo pod vprašanje na to isto. Upravičenost sofinanciranja, piše v tem gradivu, se ugotavlja po koncu poslovnega leta. Ali to pomeni, da bodo morala v bistvu podjetja na začetku sama ta denar zagotavljati? Ali bodo do njega upravičena? To bomo sproti? Izvedbeno, hvala lepa, izvedbeno bomo to naredili tako, da bo za podjetja najmanj stresno in najmanj birokratsko in najbolj preprosto. Tako da izvedbene zadeve zdaj sodelavci na različnih ministrstvih pripravljajo in vam bomo v kratkem to predstavili, kako bo to v praksi potekalo. Hvala lepa. Hvala vam. Imamo vprašanje, ki nam ga je poslal Alen Salihovič iz Radija Ognišče. Na kakšen način boste priskočili na pomoč družinam z več otroki? Denimo, ustanova Anin sklad jih povezuje skoraj 200, gre za več številčne družine s tremi ali več otroki. Ter seveda pomoč družinam nasploh posebej, kjer je zaposlen zgolj eden od staršev. In kakšno pomoč, če sploh predvidevate enostarševskim družinam? Se bodo prejemki seštevali ali bodo enkratne pomoči neodvisne od že uveljavljenih prejemkov? In seveda še kakšna pomoč se predvideva invalidom in tistim brezposelnim, ki jim v tem času poteče nadomestilo za brezposelnost? Hvala lepa tudi za to vprašanje. To so vse zelo pomembne in zelo ranljive kategorije naših državljanov. Kot sem že večkrat poudaril, imamo sisteme socialnih pomoči vzpostavljene tako, da bodo nemoteno tekle tudi v času krize. Torej družine, ki so se morda zaradi izgube dohodka ali pa ker že prej niso imeli višjega dohodka, znašle v stiski, prosim, da se obrnejo na centre za socialno delo, kjer je možno zaprositi tudi za izredno denarno socialno pomoč. Naj tu dodam še to, da bo v to izredno denarno socialno pomoč vključen tudi dodatek za izgubljen brezplačen obrok v šolah, ker pa sedaj seveda zaradi tega, ker pouk stoji, to ni zagotovljeno v šolah. Omenim tudi to, da bo v aprilu po uradni dolžnosti velikim družinam izplačan dodatek za veliko družino, tako da mislim, da na nekaj nivojih zagotavljamo zadostno socialno varstvo za družine, za ogrožene. Seveda pa v pripravi korona paketa iščemo tudi možnosti, kako bi vsem čim širšim upravičencem zagotovili neko krizno pomoč. Bistveno pri tem, ko ste vprašali, je pri tej pomoči,
karkoli bo, ne bo odvisna od trenutnih upravičenosti in ne bo te ukrepi ne bodo vplivali na prihodne upravičenosti. Torej, korona ukrepi bodo krizni ukrepi, ki so namenjeni temu, da se lažje oziroma brez nekega hudega padca življenjskega standarda prebrodi to krizo. Urška Valjavec iz Radia Slovenija sprašuje, kaj točno pomeni 70% od neto minimalne plače. Zanima jo konkreten znesek. Z novim letom se je spremenila definicija minimalne plače in neto zneski so različni. In pa kako boste zagotovili normalno delovanje centrov za socialno delo in izdajanje odločb in ali lahko zagotovite, da bo delo teklo nemoteno, ter bodo upravičenci v rokih prejeli plačilo? Hvala lepa tudi za to vprašanje. S prvim delom vprašanja ste verjetno mislili na napovedane ukrepe za samozaposlene, tiste, ki nimajo drugih zaposlenih. Naj poudarim, da bodo ti samozaposleni, ki nimajo drugih zaposlenih, prejeli znesek, torej pokrite vse prispevke za socialno varnost, poleg tega pa še temeljni dohodek v višini 70% minimalne plače, kar je preračunano nekje okoli 470-490 evrov. Skupaj bojo torej samo zaposleni, ki nimajo drugih zaposlenih, prejeli krizne pomoči dejansko skoraj 900 evrov. Menimo, da bomo s tem marsikomu pomagali prebroditi to krizno obdobje, da bo lahko po koncu epidemije lahko normalno začel ponovno delati svoj posel in se preživljati. Drugo vprašanje, oprostite, a mi lahko ponovite to drugi del vprašanja? Takoj. Kako boste zagotovili normalno delovanje centrov za socialno delo in izdajanje odločb in ali lahko zagotovite, da bo delo teklo nemoteno, ter bodo upravičenci v rokih prejeli plačilo? Takoj, ko sem nastopil svojo odgovornost vodenja ministrstva, sem poskrbel oziroma naročil sodelavcem, da poskrbimo, da vsi postopki v okviru ministrstva in tudi na centrih za socialno delo, ki delajo na našem področju, zagotovimo takšno organizacijo dela, da bodo vsi postopki tekli nemoteno. Kot sem že večkrat poudaril, se bojo pravice, ki bodo zapadle v marcu, avtomatsko podaljšale in s tem v zvezi morda poudarim to, da je organizacija zaposlenih tudi na centrih za socialno delo takšna, da bodo vse pravice pravočasno zagotovljene in izvajene. Vprašanje Planet TV, novinarka Leja Majcen. Zakaj se je ukinil krizni štab in zakaj v prvi zakon ni uvrščenih ukrepov za popoldanske SP-je? Kaj svetujejo njim, naj jih zaprejo ali jih bodo vključili v drugi zakon? Glede na to, da študentskih domov ne bo potrebno plačevati v času krize, kaj pa študenti, ki živijo v zasebnih nastavitvah? So predvideni tudi ukrepi zanje? Hvala lepa za ta vprašanja. Na vprašanje glede kriznega štaba bo odgovoril kolega Kacin. Glede ostalih vprašanj pa zdaj v postopku priprave ukrepov iščemo rešitve. Zaenkrat pa vam o podrobnostih ne bi mogel govoriti. Hvala lepa. Hvala za odgovore. Hvala lepa, minister, za vse odgovore in vsa pojasnila. Zastavili ste ponovno vprašanje, na katerega sem odgovoril uvodoma. Vlada je prevzela, če hočete slišati na najbolj razumljiv način, vajeti vseh konjev. Vsa ministrstva delujejo. Krizni štab ni več potreben. Zato so vse podporne aktivnosti, ki jih je krizni štab izvajal, zato da bi vlada čim prej v polnosti prevzela svoje obveznosti in tudi odgovornosti,
v pogojih širitve virusa in epidemije že doseženi. Iz teh razlogov je krizni štab prenehal delovati, vse podporne sile, predvsem strokovni štab sekretarjat, se integrira v Republiško upravo za zaščito in reševanje ali nakratko rečeno v civilno zaščito na državni ravni. Strokovna skupina dr. Beoviče pa deluje v okviru Ministrstva za zdravje. Sam pa sem včeraj postal govorec vlade za področje zamejitve in boja z virusom in epidemijo COVID-19. Oprostite, prosim. S tem bi, ukolikor ni več vprašanj, končali to današnje soočenje. Ponovno vam bomo na voljo okrog 17. ure, ko bo z kolegom Andrejem Šterom predstavila zamisel o fundaciji, ki naj dodatno podpre in blaži posledice virusa in epidemije v Sloveniji. Predstavili bomo koncept fundacije, nadzorni odbor, številko transakcijskega računa in pozvali vse, zlasti pa tiste, ki so prileteli v tujino s pomočjo slovenske države, ki za te polete ne izstavlja račune, da donirajo tistim, ki so pomoči potrebni. Hvala lepa. Hvala lepa tudi vam za vse informacije in za vse odgovore. Vidimo se torej spet ob 17. Nasvidenje.